Ok, mislim, da snemamo, samo meni nad glavo vrtajo, meni se bo res zmešalo enkrat, upam, da se to ne sliši. Je malo. Če počakala malo, dve sekundi, malo prihaja, če sem pa. Se bom jaz, probo pa ali popucati, se to bom naslednji teden monteril, magar popucati probo. Tako. Ok, zdaj so nehali, lahko začnemo. No, da. Ej, to je tako, kot ko hodimo mi kam za terene snemati, pa naš bogi organizator, ki zraven mora kmetom hoditi, da naj ugasne. Ja, ja, to je to. Okay. Okay. Odbita do bita. Živjo, dober dan, dobro jutro ali dober večer, to je podcast Odbita do bita. Mida so Anže in Maruša. Anže, tvoja najljubša risanka. Sara in Raček, kvak, tako je že. To je zdaj zelo aktualno pri nas doma, tako da Sara in Raček. Martina, tvoja najljubša risanka? Ja, mi imamo zdaj te čisto nove mumine, ki so bili v bistvu risanka mojega otroštva, ta stari, zdaj so ti novi in so zame tak ena zelo posebna, sveža nostalgija v bistvu. Super je, jaz sem pa v otroštvu popolnoma zgrešil mumine, nisem vedel, kaj je to. Potem je pa moja draga, mislim, da je bila na Finskem par let nazaj in mi je prinesla majico z temi, ne z mumini, ampak s temi pošastmi njihovimi in z bezkoj snem, kaj je to. Ja. Ona je bila pa 100%. Bom jaz valj, da, oh, wow, mumini. Ne? Jaz sem bil tako, ampak do takrat nisem vedel. Zdaj pa videl, zdaj pa z otroci gledam in je res, res fajn. Nimam pojma, o čem govorite, ampak mumine pa poznam tudi jaz. No, no potem pa moraš ujeti, kdaj konec živžava. Ja, ja, ja. Obljubim, bom. Anže, danes bomo spet govorila o rabi tehnologij za otroke torej in mladostnike, ampak za spremembo malo manj odbito, malo manj bomo na malih ekranih, več pred velikimi stran torej od družabnih omrežij, gremo pred televizijo. Ok, Val 202. Play odbita dobita. Maruša in Anže z gosti o sodobnih tehnologijah. Najna gostja je medijska psihologinja in urednica uredništva otroških in mladinskih oddaj, kolegica z televizije Slovenija, Martina Peštaj. Dobrodošla na radijski strani. Hvala lepa za povabilo. Martina, ko govorimo o mladih, ponavadi govorimo o omejevanju tehnologije. Koliko gledati v ekrane, na primer, in tako naprej, ampak danes smo rekli, da se bomo pogovarjali o tem, kaj gledati, ko otroci in mladostniki gledajo v ekrane. Kaj pravijo raziskave, kaj pravite strokovnjaki? Namreč govorimo v dobi, ko se nihče več, ne glede na leta, ne more izogniti tehnologiji, o tem, kaj naj otroci gledajo in konzumirajo, ali je še vedno večje vprašanje, koliko naj bo tega? Jaz moram priznati, da sem odkar delam na televiziji, pa odkar se tudi s tem strokovnim delom ukvarjam, to se pravi, da razmišljam, kako gledanje takšnih in drugačnih zaslonov vpliva na razvoj otrok, imam v bistvu eno samo mantro, ne? Da otrokom ne moremo preprečiti gledati, če katerega koli ekrana, zdaj v tem trenutku sploh v poplavi vsega. Že prej nismo mogli, ko je bila morda samo še televizija, se mi je zdelo že takrat, je bilo nemogoče v tem smislu, da mogoče to niti ni tako dobro. Jaz sem tukaj zelo zagovornik tega, da otroci morajo gledati, ampak seveda premišljeno in v spremstvu. Zato, ker verjamem, da lahko iz teh vseh vsebin, ki se pojavljajo na zaslonih, pridobijo tudi ogromno dobrega zanje in da seveda si mi vsi želimo, da bi enkrat bili njeni razgledani kritični gledalci in to se začne že čisto od malega. A ne? To zapre, jaz mislim, da če otroku ti že od začetka nekako to, tega ne dovoliš in mu prepoveduješ, se veste, to je najslajše, kar je prepovedano, slej ko prej otroci potem to gledajo pri prijateljih, gledajo pri starih starših in so lahko neke odločitve, kaj bodo gledali, ravno zaradi tega nekega neznanja, nevodstva, niso tako premišljene. Če pa starši o tem razmislijo, kako si želijo imeti odnos med svojimi otroki in zasloni, že takoj na začetku, ko so to še dojenčki, a ne, se mi pa zdi, da jih lahko res spremljamo na tej poti, učimo, spodbujamo, smo jim opora in jih krati vodimo, da postanejo res takšni dobri gledalci in ob vsaki starosti, vsakem razvojnem obdobju gledajo tisto, kar je res za njih narejeno, kar je njim namenjeno in iz tega jaz mislim, da lahko zelo veliko pridobijo. Kot ne, človek, ki dela na televiziji, kako ti vidiš ta, včasih televizija bo poneumila otroke in ljudi, ne? Ko je bila televizija ta res ta velik bav-bav.
zasloni praktično padajo, skačejo iz vsake omare. Ja. Kako ti vidiš sam ta preskok? Se mi zdi, včasih je ta debata, se mi zdi, da je obstajala, ne? Ampak je bila res zelo, zelo, zelo televizijo operjena. Zdaj pa seveda ni več tako. Ne? Takrat, ko sem jaz začela raziskovati to polje, to je že skoraj 25 let nazaj, a ne? Takrat je bila res samo televizija. Ne? In takrat je bila televizija dežurna krivka za vse. Ne? To se pravi, otroci niso dovolj se gibali, niso se dovolj družili, so se redili, ker so pač gledali televizijo in uživali razno to pač sladko prehrano in tako naprej, a ne, to se je res tako, ne, in se pravili čim več, ne, gre otroci ven, čim manj gledajo televizijo in tako naprej. Zdaj seveda to enako velja za vse te množične zaslone, kar je še teže kontrolirati, ker včasih je bila to res samo televizija in je bilo vprašanje, ali televizija ja v sobi ali ne, a ne. Zdaj so to, ali ima dva zaslona ali tri zaslone, a ne. In zdaj veste, kaj se je zgodil? En tak hecen preobrat, a ne, da strokovnjaki v teh zadnjih letih poplave teh vseh množičnih zaslonov pravijo, dejte gledati televizijo, vrnite se v dnevne sobe, bodite skupaj, glejte skupaj z otroki, ne da je vsak na svojem zaslonu v svoji sobi, a ne, to se pravi, se ta miselnost, a ne, se obrača, spreminja in se prilagaja realnosti, ki jo pač živimo, a ne. Mislim, da to, kar razlagaš, je tudi dokazano v eni raziskavi. Brala sem raziskavo o majhnih otrocih in tehnologiji, pripravila jo je Evropska komisija v več državah Evropske unije. Raziskava je zajemala otroke med 0 in 8 let in ena izmed ugotovitev pravi točno to, ne, da je televizija še vedno najpogosteje uporabljen medij med majhnimi otroci, tudi verjetno zaradi te mantre, dajmo se skupaj z njimi usest pa preživljati prosti čas. Kljub temu sicer, da otroci pa televizije ne omenjajo v svojih zgodbah, če bi jih to spraševali. Ne vem, Martina, je to presenetljiv podatek, glede na to, da živimo v dobi telefonov in tablic? Po moje niti ne. Jaz verjamem, da se za te manjše otroke še vedno poslužujejo, da starši še vedno tako v svojem bistvu se zavedajo, da je fajn, da imajo na tem kontrolo. Ne? In je potem mogoče najlažje, da oni nekaj počnejo zraven v kuhni ali pa pri jedilni mizi otroci pa gledajo na kauču televizijo, ne? Ker čim se mi zdi, da daš ti otroku en zaslon, on lahko zgine kamorkoli in ti več nimaš tega občutka. In to se zgodi kasneje, to se s šolskimi otroci in potem z najstniki sploh, to je realnost. A ne? Tako da pri teh najmlajših, teh predšolskih, je to še vedno se mi zdi, da je televizija. Tisto zdaj so, da uporabljajo jo tako na zamik, kot da pač na zahtevo. A ne? Še vedno jih pa presenetljivo zelo veliko gleda te redne ne oddaje ob tistem času, ko so. To je mogoče tudi povezano s tem, da ti majhni otroci še vedno so tako zelo fino imeti eno rutino, a ne, in lahko potem ta televizija že od nekdaj, to spravi, že od, tudi zopet odkar raziskujem, je tako sestavni del družinskega življenja, ne, se o njej veliko pogovarjamo, je tam pač del družine, ali kako naj rečem, ne, je prisotna tukaj med nami. Bi pa tu mogoče podarila nekaj, kar se mi zdi pa izjemnega pomena, namreč lani je Združenje pediatrov Slovenije izdalo priporočila, to so se prvič v slovenščini tudi pojavila v Sloveniji, pojavila ta priporočila, kar sem jaz izjemno pozdravila, ker ta priporočila so kje druge v tujini, že tudi 10-20 let in ta priporočila seveda govorijo o tem, da nekje do drugega leta je smiselno otroka ne izpostavljati temu. S tem se jaz absolutno strinjam, zato ker verjamem, da je to najbolj zgodno obdobje rasti, odraščanja, je tako zelo povezano s temi živimi izkušnjami, da nimajo zelo kaj veliko od tega, kar pač vidijo, gledajo. To je res mogoče sam tako za nekakih malo zamotiti in tudi sami otroci še nimajo ne te koncentracije, pozornosti, da bi to lahko spremljali. Tako da tukaj sem jaz absolutno to, da je tistem najbolj zgodnem obdobju res izjemno pomembna ta neki živi stiki, delanje z nekimi predmeti, z igračami, skratka vse, kar je možno izvajati brez teh digitalnih pripomočkov. A ne? Kasneje pa seveda vse to, absolutno. Jaz vedno pravim tukaj, ko me sprašujejo, koliko, ne, koliko je primerno, pa to nikoli nisem govorila v nekih urah in minutah, ampak sem vedno rekla, ko razmišljamo o tem, moramo imeti v glavi, ja, se včasih je lažje reči, vem, kot narediti, a ne, da je to uravnoteženo. To se pravi, da če ima otrok, da se druži z vrstniki, da je zunaj, da hodi normalno v šolo, da ima neke aktivnosti izven šole ali vrtca, da imamo čez vikend, da si vzamemo čas, gremo v naravo. Skratka, če tega veliko, potem ni problem, če otrok
tudi ena izmed teh aktivnosti je pač gledanje televizije, kot je tudi branje knjig, kot je tudi ne. Bolje zdaj tukaj problem, da ni, a veste, vse ti zasloni niso zdaj zamenjali samo televizije, to se pravi, da je veliko otrok gleda in televizijo in potem še telefon in potem še tablico in potem še malo računalnik, se pravi, ta spektr se širi, ne, in potem štejejo to kot štiri različne aktivnosti, ne, to zdaj zopet ne, ne, to se pravi, ko je zaslon, ne, ampak se mi zdi, da je to ena tako dobro vodilo tudi kasneje pri starejših otrocih, pri najstnikih, ker recimo ti, ki se pogovarjajo, ko govorimo o nekih vedenjih, ki pa več niso v redu, ko pa že vodi v neko zasvojenost, se vedno najprej gre na to, kaj otrok pravzaprav počne v vsakodnevnem življenju. Ne? In ko je res ena aktivnost in to je ta zaslonska prevladojoča, tako absolutno prevladojoča in je življenje temu podrejeno, vsakodnevni ritem, takrat je to res zaskrbljujoče. Ne? To se pravi, je to v neki povezavi s tem tudi. Rekla si, ok, zaslon, ne več toliko televizija, ne, pa da se vsak zaslon šteje za enako aktivnost, tam je res všeč. Rečuje, ne, ne, sem bil na računalniku pol rek, to ni isto. A ne? To me še čaka. Ja. Pa pa dejanski vsebini, ne. Na televiziji, ne, vemo, so razlike med stvarmi, ki jih lahko gledajo, ne. Pa pa enkrat kombiniramo še družabna omrežja, ne. Imaš občutek, da starši imamo sploh kakršne koli možnosti usmerja te vsebine. Nočem biti toliko pesimističen, ampak to je res taka poplava zelo neprimernih vsebin. Ja. Ne. Tako, ko smo prej rekli, ko je bil samo še TV, ne, ko je televizija edina, si pač ugasnil kabel ven vzel. Ne? Ja, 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 ne, zdaj ja. Pa, mislim, jaz sploh ne vem. Ja, kje zdaj tu sploh začeti? Ko govorimo o vseh teh zaslonih, ne, na koncu konca, tako kot si rekel, niti ni to, da so zasloni kot taki nevarni, ker zasloni so samo predmeti. Ne. Tisto, kar je, s čemer se moramo zares ukvarjati, je vsebina na njih. Ne. To je tisto, kar je vedno znova. Ne. Katere vsebine pravzaprav uporabljati oziroma kaj naj otroci gledajo, česa naj ne gledajo. In tukaj imam jaz eno tako, vedno, eno tako močno prispodobo, ki se mi zdi, da me mene drži, pa pol mogoče se tudi starši malo bolj ne zavejo nekih stvari, ko pravim, kako smo v današnji družbi, se sama vesta, ne, smo pokroviteljski do otrok, jih sploh ne pustimo samih šolo hoditi, ne pustimo jih skoraj čez cesto samih, sploh ko so mlajši, a ne? Ampak po YouTubeu, ki je pa en velik temen gost, plej, gledajo, hodijo, šetajo, zbirajo, a ne, to je meni vedno taka uganka, kaj pravzaprav starši ob tem razmišljamo, a sploh razmišljamo kaj, a ne, kako hitro lahko otrok pride do nekih vsebin, ki zanj niso primerne. In jaz kot psihologinja pravim, dovolj je en prizor, neprijeten, nevaren, karkoli, ki lahko otroku pusti tako trajno neko tis negativn, a ne, neko travmo in to je tisto, česar se v bistvu moramo zavedati. Ne? In jaz res verjamem, da če so vsebine primerno izbrane, če so in če, kako ne rečem se, to je zopet lažje govoriti kot delati, a ne, če živiš v tem, da se z vsemi temi vsebinami, da si tudi ti kot starš ali pa kot učitelj, vzgojitelj, ne vem, vsi ti, ki delamo z otroki, da si z njimi seznanjen, da jih poznaš, da veš, da se o tem pogovarjaš, da te zanima, da od otrok dobivaš informacije, kaj oni gledajo, zakaj to gledajo, skratka, da se tudi ti aktivno ukvarjaš s tem, da ni to tisto, ah, se ne vem, sploh neki gledajo, pojma nimam, kaj gledajo, ne? Ne, ni res. Mejmo pojma. Dajmo se vse s njim pa poglejmo, kjere igrce igrajo, a ne? Premalo izkoriščamo to priložnost, da smo tudi pri tem sestavni del otrokovega življenja, ker jaz vedno pravim, ne samo, da se skozi vse te vsebine ustrezno izbrane otroku odpre neko okno v svet, a ne, pa s tem dobi lahko tudi neko širino, neko znanje, neke informacije, skratka, ali pa tudi v končni fazi sam razvedrilo, ampak s tem, ko mi to gledamo z otroki, je to naše okno v svet otroka, sploh če je ta otrok pripravljen to komentirati, ne, kaj je boljše kot nekrat videti, kako otrok to vidi, kako je on prebral ta nek stereotip, ki je bil mogoče v nekem filmu, a ne? Ali pa kako se on soočil z neko težko sceno, ali pa na kaj se smeji, kakšen je njegov nivo humorja, recimo. In to mogoče premalo krat zdaj v tem hitrem tempu življenja izkoristimo. Ne? To je bolj, so bolj ti vsi zasloni neke varuške oziroma neka, ne, aktivnost, ko imamo mi mir, pa oni so za sebe, a ne?
Martina, zveniš kot ena res dobra psihologinja. Zdi se mi, da so v tej vsebini družabna omrežja že zmagala in da pač je z njimi nemogoče tekmovati, a vendarle verjamemo, da se da tudi ti, zato si urednica drugačnih dobrih vsebin na televiziji Slovenija. Martina, kaj pa trendi po Evropi, po drugih državah? Kakšen je njihov recept, s čim nagovarjati, kako? Ja, je hec, ne, sveda, to se nenehno srečujemo, nenehno preverjamo, ta korona nam je tudi svoje te dve leti, ko sta zelo spremenili tudi ta medijski svet, a ne, se je zelo spremenil tudi pogled na vse to skupaj. Seveda, otroci so še vedno ta priljubljena ciljna publika, zato ker se mi zdi, da se sploh nacionalne televizije, a ne, vse zavedamo tega, kako pomemben dejavnik smo in da je prav, da nas imajo, zato ker smo na nek način se mi čutimo, to se pravi uredniki, kot neki kustosi, to se pravi staršem pomagamo, a ne, da so vsebine, ki jih mi pripravljamo, tu pa res so lahko mirni, ne? Tudi mogoče potem, če niso v isti sobi, a ne? Ampak pri vseh ostalih je fajn, da spremljajo, to se mi pa zdi, da jim lahko mi damo tisto zagotovilo, da bo to res premišljeno, narejeno, izbrano in tako naprej. Tako da se vsi ukvarjamo s tem, kako priti do otrok in kar se mi zdi najbolj pomembno je to, da vsi ustvarjalci razmišljamo zelo tako v tem smislu, kako nagovarja te posamezne ciljne skupine. To se pravi, ok, valjda predšolske, mlajše šolarje, starejše šolarje, najstnike, najstniki so sploh najbolj neulovljiva skupina, ne? Ampak zdaj so šli ti trendi celo v tako smer, da lovijo fante, recimo starejše šolarje, fante, ali pa recimo gledala sem eno izjemno švedsko igrano serijo za 12-letnike. Ne? V napovedi je pisalo tam ob razložitvi oddaje, to je oddaja za 12-letnike. To se pravi tako zelo ozka ciljna publika, ampak ko smo to pogledali, to je bila res in laf je naslov, prva ljubezen, tako ta najbolj nežna, veste, tista nedolžna in ko je to moj 12-letnik gledal z mano, ko se je to končalo, je on rekel, mama, ampak točno taki smo mi in to je meni bilo tisto, a ne zagotovilo, da so očitno našli pravi način, ker una za 14-letnike je bila že v drugi zgodbi, ne? Tisto smo bili že drugje, ne? So se že druge način stvari počele. To se pravi, res premišljeno poznavanje ciljnih publik, ne podcenjevati, to se mi zdi tako izjemnega pomena, ne podcenjevati, to se pravi, jer jim res kazati tisto, kar oni so, jim dati njim glas in še nekaj sem mogoče mislila tukaj povedati, ne kot nacionalke, vedno znova ugotavljamo, da je naša edina možnost proti vsem tem platformam, ne, ki so itak seveda so nas premagale, jasno, ne, v tej svoji moči in ponudbi, ki jo imajo, ampak tisto, kar pa mi lahko ponujemo, so pa recimo živi voditelji, ki se približajo otrokom na različnih starostih, ki z njimi tvorijo en kontakt, ki so seveda dosegljivi tudi na vseh socialnih omrežjih, ki jim odgovarjajo neposredno v oddaji, da se lahko oni tam, da se pravi, da uporabljajo vsa ta sredstva, ki so jim blizu, ampak da to potem tudi preko televizije počnejo in to je tista, se mi zdi, res naša moč, ki jo pač skušamo tudi mi pri nas s pridom uporabljati. Ko že omenjaš, kaj vse počnete, gremo torej še k praksi na televiziji Slovenija v otroški in mladinski program. Je kar obsežen, ne? Nagovarjate od nič do... Ja, do konca srednje šole bi mi si upali, zdaj, koliko nas spremljajo, pa je drugo, ne? Pokrivamo vse ciljne publike, imamo pa za vsako ciljno publiko samo eno oddajo, ne? Jaz, ko sem prišla sem ta program pred 25 leti, jih je bilo, ne vem, trikrat več oddaj, recimo, kot jih imamo zdaj, ampak sem pa vesela, da te, ki jih imamo in so res premišljene. Tako, vsaka oddaja ima svoje mesto in če te oddaje ne bi bilo, bi zgubili tisto ciljno publiko, a ne? V bistvu vsaka izmed naših oddaj vsebuje otroke. Zdaj, na takšen ali drugačen način, ampak res nam je tako, mantra nam je, dejmo otrokom prostor. Tu so oni tisti, ki so glavni, ki vodijo to in seveda potem se gledalci, to pa kažejo tudi vse raziskave, da se otroci dobro povežejo z nekimi svojimi vrstniki, ki živijo v njihovem geografskem okolju, v njihovem kulturnem okolju, govorijo njihov jezik, ne, to je ena privlačna, zato so tudi vedno domači filmi tako zogledani, ne, ker je to en tak magnet in je super, da jih imamo in zato se mi zdi tudi pomembno, da imamo te oddaje in hkrati, da dajemo tudi priložnost otrokom po širni Sloveniji, da sodelujejo, da so audicije, da se lahko prijavijo, da jih poiščemo, da je to en tak pretok vsega in da so oni tisti, ki dajajo glas tem oddajam. No, to se mi zdi tako izjemnega pomena.
To je bilo pa prvič, sem slišal, da je lokal patriotizem bil tako v taki čisti obliki pozitivne uporabljene. Res, se mi zdi, zdaj sem razmišljal, kaj si to razlagal, a sem že kdaj slišal, da je ta neka, ne, ki so pa v našem mestu, ne, da je, ja. Je to toliko pozitivno, kle pa res ja. Ne najdem nič slabega. Ne. Še gasilci. Ja, ja, a veš vse, ampak vse veš, jaz vedno pravim, otroci se iz vseh teh vsebin, ki jih gledajo, ne samo, da se učijo, da posnemajo, da nekih veščin, nekih aktivnosti, vse to. Ne, tisto, kar je bolj pomembno, je to, da iz vseh teh vsebin oni dobivajo ta najbolj tenkočutna, jaz temu pravim, te socialne informacije. A veste, kako funkcionira neka skupina, kako se pogovarja, kako se krega, kako rešuje spore. In to je potem, ko gledaš v tej luči, je sigurno ena italijanska družina drugače funkcionira kot ena slovenska družina. Ne? In se sigurno en otrok mogoče lažje poistoveti z eno slovensko družino, kot pa z eno razširjeno italijansko glasno in tako naprej. V tem smislu mislim neki lokal patriotizem. Ja, ne? Da, da najdejo to in to je pomembno, ker s tem tudi, to so potem tisto, kar jaz pravim, da te vsebine lahko otrokom tudi dajo tiste vrednote, ki jih kot družba mi skušamo njim predat, a ne, zato so tudi tako zelo pomembne, ne? Da ne gledajo neke vsebine, ki jim lahko prinašajo neka dvomljiva sporočila, rečimo, ne. Recimo, eno takih najbolj meni zanimivih raziskav je bila narejena mednarodne merilo, ne, pri nas, kako zelo močno vplivajo na otroke ti šovi talentov. V bistvu otrokom, ki še nimajo neke distance do tega, ki si šele gradijo identiteto, dejansko ves čas sporočajo, da moraš biti nekaj lep, pa nekaj posebnega počet, da skratka, da moraš biti res izjemen, da si nekaj vreden, a ne? Mi pa skušamo otrokom povedati, ne, takšni kot ste super. Seveda v neki točki ti lahko gledaš te šove z neko distanco, ne, in te zabavajo, jih jemlješ tako kot od bes, kako je to dobro videti, ne? Ampak do trenutka, ko pa ti to jemlješ vase in si misliš, jaz pa res nisem nič vreden, ker nič od tega ne znam delati, ne znam pet, ne znam plesati, ne znam žonglirati, kdo pa pravzaprav jaz sem, a ne? To je pa pol tisto, kar lahko postane problem sploh v tem času, ker si otroci se vesta skozi v svojem otroštvu in sploh potem še v mladostništvu gradijo identiteto, ne? In so njihova ključna vprašanja, kdo sem jaz, kaj znam in zmorem, kakšen je svet okoli mene, ne? In iz vseh teh in seveda več kot gledajo teh vsebin, bolj si iz teh vsebin oblikujejo vsa ta mnenja, ki jih potem gradijo njihovo celoto. Ne? Tukaj imamo problem tudi z identiteto na spletu. Ne? Dokazano je, da Instagram škoduje mladim in njihovemu duševnemu zdravju, ampak pustimo danes tehnologijo, o tem smo veliko krat govorila, če gremo nazaj k vsebini. Tehnologija se bliskovito spreminja. Sprašujem te, če se zaradi tega in kako se spreminjajo vaše vsebine na televiziji. Koliko sledite trendom, kako? Če nam daš kakšen primer, da si bomo lažje predstavljali? Glede na dane možnosti, bom jaz rekla, se mi zelo trudimo slediti trendom. Ob tem, da seveda smo prisotni, zdaj smo rekli, bomo pustili ta socialna mreža, ampak ja, moraš biti tam. Mi smo tam, kjer so naši gledalci, ne? In jih poskušamo skozi tiste njihove kanale pritegniti k temu, da bi nas gledali. A ne? To, kar pa jim ponujamo, da gledajo, je pa res iščemo neke forme, neke koncepte, ki so sveži, domiselni, zato je tudi zelo dragoceno, da se ozremo ven, da vidimo, kaj drugje delajo, ker, ne vem, mogoče Skandinavija in tako en tak vzor tega ustvarjanja za otroke ali pa mogoče Nizozemska, Francija, Nemčija, ne, tam, kjer se tudi več denarja vse to daje. To so še vedno tako močne produkcije in oni delajo oddaje, pa ni da ni. Mislim, to si včasih vedno znova tako presenečen, česa vsega se lotijo. Ne? Mi se na ta način ne moremo, ker smo omejeni tako in drugače, ampak znotraj tega, kar pa imamo, se pa res ukvarjamo s tem, kdo so ti naši otroci in kako in potem so to, zato recimo ta za najstnike, recimo svežilna fronta, ne, kjer imamo resne teme, o katerih se pogovarjamo, pa seveda nagovarjajo najstnike, so takšne, ki se jih tičejo, pa ki so verjetno tudi zanimive, ampak jih pa potem vedno oblečemo v te skeče, ki jih ti improligaši izvajajo. Ne? To se pravi, da jih s tem potegnemo, da pogledajo tudi
potem nek resen pogovor znotraj oddaje, a ne, recimo, ne, te elemente, ne, televizijskega ustvarjanja, ki jih imamo, ki se jih učimo, vidimo drugod, jih sestavljamo tako po koščkih skupaj, da ustvarimo nek koncept, ki bo pritegnu otroke, kaj je tisto, kar jih vodi. Ne? Recimo, mogoče kot ena zanimivost, zdaj, da ne bomo samo tako mogoče suhoparno teoretični pa to, a ne? Kar se tiče mladih. Ne? Meni je bilo tako zanimivo, ko se par let nazaj so se pojavili prvi te igrane serije za recimo najstnike, a ne? V katerih so si oni pisali sporočila, ne? In je to potem letelo čez ekran. A veš, tak slika, ne? Oni igrajo, igrana, čist igrana forma, to se pravi serija za mlade in potem so ta sporočila letela. Ne? Ko sem jaz to prvič videla, se mi je zdelo tako, o, kak dobro, so se spomnili, pa res, ne, valjda, ja, se oni si pišejo, ne, to je tako, ne, ampak se nam je zdelo takrat tako kot nekaj posebnega, aha, nekdo se nekaj norega spomnil, ne. Letos, ko sem imela to priložnost, ta privilegij, čas, da sem lahko zaradi nekih žiri pregledala izjemno veliko število teh igranih serij prav za najstnike, je to postalo normalno, je to serija za najstnike, brez tega je tako rekoč nemogoča. In jaz sem se spraševala, kaj zdaj s tem, ne? Kam si zdaj to v glavi umestiti in potem sem ugotovila, ja, če ti hočeš narediti realistično serijo za najstnike, ti to rabiš, ker oni se dejansko po moje več kot pol stvari, če ne še več, zmenijo po SMS-ih, a ne, zakaj bi ti fejkal, da se oni pogovarjajo v šoli, hodijo skupaj domov, da sedijo in se menijo, ampak to je njihova realnost, tako da to več sploh ni bilo kot nek izjemen primer, ampak je bilo to samo kot dejstvo, tako je. In zdaj, a je to dobro ali ni dobro, to je, zdaj, ni debata znotraj tega, ne, to je debata je, kako se trudijo ustvarjalci približati in so seveda skozi vse te zadeve pa sfurali neke vsebine z nekimi vrednotami, ki so jim dale misliti, ki so jim lahko razširile obzorje, ampak z njihovim jezikom, ne, kar se mi zdi res velika umetnost. Zdaj pa še malo bolj konkretno, kot človek, ki res zdaj gleda živžav že par let. Kakšen je tam kriterij? Kako se odločite, ko pregledujete, ne, kaj bi pa mi dali v živžav? Ne, kaj je ta kriterij, ki reče, tukaj je pa kljukca, ne? Ja. Tiste bomo pa z gnusom zavrnili, ja, ker ja. Ne vem, neki narobe počne oddaja, ja. Oziroma listanka. Veš kaj, kriterijev je več, v bistvu je kriterijev več, ampak najbolj pomemben se mi zdi ta, da je res vsaka stvar res premišljena. Iskreno, risanke za živžav zdaj po odhodu naše legendarne urednice Andreje Hafner v pokoj pred 6 leti sem to jaz od nje prevzela, ker sem 20 let z njo sedela v pisarni in se to od nje učila. In dejansko je prva stvar, ki je ta, da je ta, da ogromno vidim. Res, da se ti lahko odločiš, moraš res veliko videti. A veš, zato, da imaš tisto občutek, da si... da si videl, kaj obstaja vse na svetu in da se lahko potem tako odločiš pobrati ven tisto najboljše. Zdaj seveda pobiramo stvari, izbiram stvari takšne, ki so vsebinsko primerne za otroke, to se pravi, da so to neke vsebine, ki absolutno brez nasilja in ki ustrezajo nekemu našemu vrednotnemu sistemu. A ne? Po drugi strani pa se mi zdi še izjemno pomembno meni tudi to, da pazim, da so te risanke zelo raznolike v slogih, to se pravi, da ni to samo 3D računalniški animacija, ampak da je to tudi stop animacija. Skratka, da otroci, ki se jim v tem zgodnem obdobju se jim ta estetski čut še oblikuje, a ne, da imajo možnost se odločati, tam je všeč, tam ni všeč, a ne. Sveda potem pazim na to, da so čim bolj raznolike, da prinašajo razne vsebine, da se ne ponavljajo, da niso to samo hitri avtki pa motori pa to, ampak da imaš zdaj nočem biti stereotipna, ne, ampak da za vsakega pripelješ nekaj, ne, da ima res otrok možnost, zdaj se, če pogledaš, ti poznaš že žal si rekel, ne, 20 ja. In več risank, 25 risank je vsako nedeljo, ne, to je res masovni zbor in te risanke so res različne in vsak otrok si lahko najde kakšno, ki mu je pa res všeč, res blizu in še po drugi strani, ne, moram pa tudi čist iskreno povedati, ne, da v svetu velja, a pa mogoče med temi mojimi distributerji, od katerih mi odkupujemo filme, še vedno je tako, da se delajo
zelo kakovostne stvari, zelo z mislijo za otroke in zato se tudi še vedno zelo veliko denarja obrača. Ne? Jaz sem vsako leto, ko grem na te sejme gledati nove izdelke, si mislim, a še bo v svetu ta moč, da bomo za otroke še vedno delali res kakovostne vsebine in je, ne? Zdaj glih prihajam z enega foruma in sem videla kup novih stvari in sem bila na koncu tako, ne, v redu je, ta svet je še prav, ta svet še ima potencial, še ima ustvarjalce, ki res jim je pomembno, kakšne so te vsebine. A ne? In potem ti producenti, distributeri, jim je pomembno, da te res kakovostne vsebine spravijo na nacionalke. A ne? Tudi si pišejo na teh svojih potem promocijskih katalogih, ne? Je na tej televiziji, je na oni televiziji in jim je, in recimo tudi meni vedno znova hitijo povedati, ne? Martina, zdaj imamo nekaj za tebe, to je za nacionalko, boš videla. To, Martina, kar razlagaš, da obstajajo kakovostne vsebine in da v tem segmentu ni treba skrbeti za kakovost, so absolutno čudovite novice, ker kadarkoli se pogovarjava v medijih, kaj šele spletnih medijih ponavadi, niti slučajno nismo tako optimistični. Evo, prvič se je po moje zgodilo odbiti, Anže. Prvič nekaj dobrega, tako pozitivnega tudi za prihodnost. No. Ta raznolikost, ne, sploh v živžavu. Zdaj, če se sam tok na dejansko tehnologijo, prej si rekel, da ni vse 3D animacija, ki se mi zdi, da je res, da je zmagala. Ne? Tako bi rekel, saj pri komercialnih projektih, saj jaz imam tako občutek, zdaj pač 3D animacija, to je to, tam smo, tako je življenje. Ne? Potem pa ja, v živžavu vidiš nuna raca, ki ima telefon, tist, po moje eno epizodo delajo 26 mesecev, tako meni zgleda, ker so vse lutke. Meni v bistvu res tudi preseneče, da ta produkcija res je in da je še vedno na takem nivoju. Ne? To je res tak stop animation, ki ga v resnici ni. Komerciala je pa to mogoče baca, ki on pa kar Aardman dela, pa te reči. Ja, ne? Se ja, zdi, da vse ostalo je več ali manj že stran padel, ker je šlo vse v 3D animacijo. Ne? Zelo redkimi izjemami. Ne? Zdaj, ki si rekla, več kriterijev je, ama 3D animacija, a je kaj slabšalenga v njej tako inherentno, ti samo tudi lahko, če je dober projekt, tudi če je 3D animacija, nas ne zanima. Pač ni. Mene malo preozame, ki vidim, koliko je res, bom kar rekel, šrota, kar je 3D animacija. Ne? Tega je ful veliko, to je dejstvo, ne? Da je tega res veliko. Veš kaj, jaz osebno priznam, da imam problem, ko gledam kakšen komercialen program, ki se mi zdi, da ga gledaš, ne vem, eno uro in da so vse stvari enake. Da na koncu sploh več ne ločim risanke od risanke. A veš, da bi si jih po nečem zapomnil, ker so vse tako po istem muštru narejene. Tu imam jaz problem, recimo. Ne? In potem še sinhronizacije, ki so tudi včasih kakšne so dobre, bom rekla, kakšne so pa res slabe in potem to, a veš, da otrok sam reče ti po eni uri, jaz več tega ne bom gledal, a veš, to pomeni, da se je nasitu, ne. Tako, zdaj, če malo zavijem, lahko z televizije proč, zato ker se mi zdi to tudi pomembno, imam tako noro izkušnjo vsako leto poznata festival Animateka, ne, animiranega filma, kjer je pač program Slon posebej za otroke, to delamo zdaj že 15 let ta program. In mi je od prvih trenutkov, ko sem bila zraven, mi je bilo vedno znova tako vprašanje, kako pa bodo otroci gledali, ker to je pa ta avtorska animacija, to je pa spoh posebna rang te animacije, to so pa res tek eno petminutno epizodo delajo dve leti, razumeš, ne? Yeah. In imam potem ta velik privilegij, da lahko imam pogovore z otroki, ki pridejo te stvari gledati, ta program Slon, ki ga sestavimo tako, da so štiri različne starostne skupine, a veš, da pridejo res izbrane stvari, ne? In se potem vedno s temi otroci pogovarjam na koncu. In mi je tako zanimivo od njih slišati feedback. Ne? Na začetku me je tako zelo skrbelo, kako se bodo odzvali na to, kar je tako drugače od tega, kar so vajeni, veš, od tega instant, ki zajemajo z veliko žlico. Ne? In jaz jih tudi povabim na začetku pogovora, vedno jim povem, to bo nekaj čist druzga, ne bo nič, kar ste vajeni, ampak dejte si priliko, itak morate zdaj tu noter biti v tej dvorani z mano uro pa 10 minut, ne? Telefonov ne smete imeti, pa mi boste potem povedli, kako se vam je zdelo, spremem tudi, da mi rečete, da je bilo čas či za nač, a veš, in izgleda potem s tem tako, jaz ti povem, kakšni pogovori so to potem na koncu, kaj to vse ti povejo, tudi najstniki, to sem jaz vedno znova presenečena, ninka je tako na koncu koncu vse brez veze, pa še vedno so kakšni, da ne bom zdaj posploševala, ki jim je brez veze, ampak so pa kakšni, ki mi pa res in vsaki znova se pokaže, da so, če jih ustrezno pripraviš in če je to za njih tako, grejo ven in reče, kako je bilo dobro, pa ona zgodba, pa to, pa kako so to naredili. A veš, otroci so učeča se bitja širine in oni se mi zdi, da so željni tega in če jim na pravi način to lansiraš, jaz vsako leto, evo, 15 let že dobim potrditev, da to
pije vodo, no? da otrokom, če jim ponudiš neko vsebino za njih, da jim je všeč, seveda je to osebno okus, ta bolj, ta manj, ampak tako generalno dvomim, da grejo ven in rečejo, jo, to je bil pa zdaj čist zgubljen čas. Ne? Jaz verjamem, da nekaj jim pa ostane nekje, no, ali kaj. Kako pa ja, rečem, ja. Ne? Pa sej, kolikrat lahko gledaš novo različico šestih živali, ki rešujejo neko vas, ne? Pač kolikrat res lahko to gledaš napredan, tudi če si otrok, rečeš, sej valjda še kaj drugega obstaja, ne? Pač tako, ja. Ja, ne, in jim s tem daš eno širino in jaz ne bom nikoli pozabila enega najbolj genialnega pogovora, ki smo pred leti dali v program za mladostnike en abstrakten film, a veste, tisto, ko je muzika, pa se pa to malo barve prelivajo, pa tako naprej, a ne, in smo mi to gledali in je potem tam na koncu v čist zadnji vrsti ena punca dvignila roko in je rekla, pa kaj je bilo to za eno, kaj smo to gledali, to ni bilo nič, razumeš, in meni je tako kar malo sapo zaprlo, ne, tako, ja, okej, ne, v redu, da mi povej več, ne, in je potem tako, res je bila tako zelo odklonilna do tega in to, in se nekaj, a je še kdo tako občutil, potem pa se jih je še nekaj javilo, pa to, ampak se nekaj, okej, cool, to se mi zdi zdaj super, v pravo pot gremo, a je bilo pa to komu tudi všeč, mogoče, sam da vidimo, a se jih je tudi javilo nekaj, in potem smo imeli tako dobro debato o tem, kako lahko ena osebina pri enem zbudi takšne občutke, pri drugem drugačne občutke, ker kaj pa to drugega, a ne, kaj to drugega, kot da si zopet ti kot individualno postavljen kot nek gledalec, ki imaš neko mnenje, ki imaš neko reakcijo, neka čustva ob ogledu in da to lahko tudi izraziš. No to so moje izkušnje. Ogromno jih imaš, Martina, odlična debata, mislim, da bi lahko trajala in trajala in trajala in trajala in tudi odraslim se nam zdi zanimivo, no, ko razmišljamo o tem, kaj so dobre vsebine za otroke in mladostnike. Mislim, da upravljaš ne samo zanimivo, ampak tudi zelo pomembno delo. Hvala za vse tole odbiti dobita. Na koncu pa omenila sva ti odbit kviz. Pred vprašanjem še prejšnje vprašanje postavil ga je Štefan Bebler. Na koga se naj obrnejo uporabniki, ki recimo dobivajo neželene klice? Pravilni odgovor pa ni bilo težav, če ste pozorno poslušali prejšnjo epizodo. Pravilni odgovor je odgovor A, če ugotovite, da imate nek komercialni nezaželen klic ali več njih, jim takoj, torej klicatelju, podjetju, ponudniku, povejte, naj vas več ne kličejo in naj vas odstranijo iz seznama osebnih podatkov, njihovega seznama vaših podatkov, ker seveda imate to pravico. To je bilo to, hvala vsem za sodelovanje in zdaj, Martina, novo vprašanje. Moje vprašanje, evo. Ja, naša blagovna znamka Živ žal je lani praznovala eno okroglo obletnico obstoja. Možni odgovori, Martina, A, B in C? Ali je to 60 let, 40 let ali 20? Odlično. In povezava do tega kviza je v zapiskih. Kviz, ki obljublja, da bo dal nekaj med kuljem in jahto. Ne bosta pa to kulj in jahta, to zdaj vsakič razlagava, ampak se mi zdi to zelo egzaktno zapovedati. Ful hvala za vprašanje. Jaz bi smel verjetno glasovati. Ne, mislim. Jahta me je zamislila. Če ljudje slišijo to jahto, ampak jaz zelo egzaktno rečem, da nikoli ne bo nagrada jahta. Ne? Tako da to je treba vedeti, ampak vidim, da te, viš, marketing deluje. Ne? Tako da. Zala je že dobila nagrado, Zala, lahko se oglasiš, kaj si dobila, ali pa ne, da bodo vsi ostali še vedno mislili, da je jahta. Še enkrat, ne jahta, nekaj blizu jahti, ampak tudi blizu kulijo. Zdaj pa lahko domišljija dela svoje, v glavnem. Drugače pa dejte še kakšno oceno v Apple Podcasts, če tam poslušate, pa seveda Novara 202 sva, pa odbita afna.rtvslo.si. Pa glejte, Živ žal oziroma oddaje otroškega in mladinskega programa Televizije Slovenija, Martina Peštaj. Hvala, hvala, hvala. Upam, da se slišimo in vidimo še kdaj. Hvala tudi vama. Martina, ja? Več Dino tačk. Samo to sem še hotel reči. Kje so Dino, zahtevamo Dino tačke? O, veš, okay. Vsega zahtevajo. Se trudimo. Jaz pa, veš, nima vsak starš možnosti takole neposredno pred mikrofonom nagovarja človeka, ki to zvera. Tako da, hashtag rešimo Dino tačke. Come on. Okay, glavno, hvala. Veljam že. Ciao. Ciao. Adio.